zakona. Hvala lepa. Imamo pa še eno vprašanje, verjetno ni vezano na to temo, bomo pa dali priložnost Eleni Pečarič na Zoomu. Gospa Pečarič, da vas vklopimo, vas še ne slišimo, počakajte sekundo, vklapljamo. Ja, pozdravljen. Luka, jaz sem prej hotela postaviti vprašanje ministru Boštjančiču, pa mi je vsoh, ker mi ste dali besede, bom pa vam postavila. In sicer v obravnavi je bil zakon o invalidskih organizacijah, samo en teden je bila javna razprava, nekaj organizacij se nas je ostro odzvalo. In sicer vi ste predvideli že kar v letu 2024 in 2025 vsako leto po 250 tisoč evrov za nosilost, to organizacijo, ki naj bi zastopala ali volila ali bila edini sogovornik vlade v imenu vseh invalidov, kako to sploh lahko zagovarjate? Mislim, od kje vam je to padlo na pamet? To najprej to, potem pa vam še nekaj vprašanj. Okay, to je tiskovna konferenca o evidentiranju delovnega časa. Jaz sem pričakoval vprašanje na to temo, na vprašanje, ki ga postavljate, lahko odgovorimo ob primerni priložnosti za to oziroma pisno. Hvala Tako lepa. je, pisno se zavezujemo, da bomo pripravili odgovor.